ženske sveta se zbiramo, skupaj me ozdravljamo. Svet, ki je ozdravljen, svet, ki je pripravljen. Ženske sveta se zbiramo, skupaj me pripravljamo. Svet, ki je ozdravljen, svet, ki je pripravljen. Zato vstani, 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 svojo luč pokaži. Zato vstani, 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 svojo dušo izrazi. Ljuba ženska, pozdravljena v začetku decembra, pozdravljena v mesecu, v katerem zaključujemo leto in delamo pregled tega, kaj smo potovali v letošnjem letu. In ta misel, ta molitev nas je v letošnjem letu spremljala. Zato vstani, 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 svojo luč pokaži. In v mesecu decembru te vabim, da si vzameš čas in pogledaš v namero, v začetek tega leta, v čas, ko si stala na hribu in si rekla, moja namera za letošnje leto je. In potem pogledaš, kako se je ta namera odstirala skozi tvoje leto. Kaj se je zgodilo v januarju? Kakšne so bile tvoje zmage, kakšne so bili tvoji porazi? Kakšne so bile tvoje zmage v februarju, marcu, aprilu in tako naprej. Letošnje leto je bilo mogočno in verjamem, da je tudi tebe pralo in te ožemalo in stiskalo in čistilo in te pripravljalo, da najdeš čim bolj stik s sabo in s tem, kako se tvoja duša želi izraziti, kako želiš podeliti to, kdor ti si in kako želiš sijati. In december zna biti hektičen, zna biti zahteven, zna zahtevati od nas, da se družimo z ljudmi, da praznujemo in to je super. Ampak po drugi strani je pa narava v času tišine, je narava v času tega, ko potuje navznoter in tja vabi tudi nas, da si vzamemo čas, da prisluhnemo, da se začutimo, da začutimo svoje telo, da začutimo svoje srce, da začutimo svojo bit in da si res vzamemo čas za kontemplacijo in potem praznujemo. In da bi bil naš december, kar se da podprt, so se mi pridružile naše soustvarjalke, boginje našega koledarja. Se jih vidite na sliki, ne, kako so kraljevske. Vsaka svojo lučko, s katero sveti v ta svet, s katero doprinaša dobro, vsaka na svojem področju, izjemna. In ja, zate smo pripravile adventne vikende, kjer bo vsaka od žensk, ki so soustvarjale letošnji koledar in polnile to posodo z vsebinami, ki nas lahko podprejo, da res začutimo sebe, bodo podelile prakso, ritual in seveda, ker je mesec december, tudi darilce. Zato te vabim, da vsak vikend, soboto in nedeljo prisluhneš, kaj smo pripravile, kaj, katera boginja želi podariti s teboj, kaj ti želi podariti. In
Ja, se boš odstrla, vsega še ne vem. Tako da, hvala, da si potovala z nami, hvala za vse, kar ti prinašaš na ta svet, hvala za tvojo luč, hvala za to, da potuješ z menoj, da me podpiraš in hvala, da soustvarjamo res to skupnost, kjer vsaka od nas sidra svojo luč in jo deli s svetom. In hvaležna sem, da podpiramo ena drugo, da navijamo ena za drugo, ker več, ko nas sveti, bolj svetlo je. Tako da, ljube moje prinašalke luči, dobrodošle v mesecu decembru. Želim vam izjemen mesec in se slišimo kmalu.